sanje su se uresničile. Zaželio sam si da bi se zbudio nekje, kje so snežaki, kje so bele smreke, u kakšni taki deželi. Kaj pa je tole? To je pa en paket, verjetno ga moram kam odnesti, kaj? 3, 4, 5. Kaj pa zdaj? 2, 3, 4, 5. A ja, se bo zgodila, ko zapreteš. Aua! Zdaj sem pa prst prištipnil. Oj, Kristjan, kar sem se postavil. Takole, pa še eno deklico. A boš ti pomagal? Mama! Pridi. Tako, super. Kako pa je tebi ime? Mama. Kako? Kar sem ne se postavil, Paulina. Super. Ti si pa? Kristjan. Kristjan. Jo, lepo vas prosim, se niso maškare, no. Pridi malo. Kaj pa je potem tule? Ne boste verjeli, čarovnija nam je skoraj uspela. Tu je platno od dežnika in en aplavz za mojo čarodejko in pomočnika. Wow! Prosili, recimo, prosim, jaz bom pa tako malo gledal, da bom videl, če se bo res. 3, 4, zdaj. Raz! Joj, se ne more priti, če je pa tule vse zase... Jo? Tukaj sem? Da! Dedek Mraz je prišel! Dedek Mraz je prišel! A se me vidi za... Ja, seveda! Ja, pridi sam! Jo, Dedek Mraz, pridi sam, ne! Ja, pozdravljen, Dedek Mraz! Dobar dan! Kaj pa ti delaš? Ja, Dedek Mraz, jaz sem pa prišel sam, veš, če ti po pravici povem, čisto natančno sploh ne vem. Jaz sem šel zvečer spat. Ja. Ja. Ja, pa sem obul te copate. Ja, zanimivi copate. Ja, ne smej se, to ni smešno. Potem sem pa sanjal, potem sem se pa tukaj izbudil. Ja. Zdaj sem pa tukaj. Vmes pa ne vem, kako je bilo. Da najedla, je rekla mama. Pa pravi majhen zajček. Ne, tega polenja ne bom papal. In da mali zajec pravi, jaz tega polenja tudi ne bom jedel. Evo, delavce. Wow. A ti je ravno što dedo? Ti je bilo raje, da ni za ravec. Aj, zrišni mi niko že pa. No, da. Dino, pomagaj. Dino, to. Pače, nezi. Pite. Ja. Pa, še to. Pače, pače. Izvoli. Prosi. Prosi. Pače. Hvala. Zdravo. Evo, sem ti obljubila, da bo šel dedek Mraz tebi. Srečno tebi, tvoje stvari. Kaj pa vi dvoje iščeta tukaj, nimate drugega dela? Res je, nekaj tedna smo bi doma. Ja, vse bo kmalo. Mladež, hvala dušim prijateljom Marina Mojca, ki je tako bogato napolnilo to remizo in to ne torej, če vsako leto se izkaže to društvo z tole dobroto. Želim vam srečno, zdravo in vse na dobrega, polno novo leto, ter mirne božične praznike. Srečno. Hvala. Hvala. Hvala.
Have a nice day.